Spoštovane in spoštovani, pozdravljeni na 8. srečanju nizu pogovorov od doma do doma. Veseli me, da lahko danes naši druži pozdravim Juana Morena Morena, bolj poznanega kot Bogega Španca. Tisti, ki ga še ne poznate, morda samo na kratko. Juan je Španec iz Mirabele, z jugovzhoda Španije, ki je pred 9 leti prišel na Erasmus izmenjavo v Maribor. Se tam zaljubil ter pred 7 leti preselil nazaj v Maribor, kjer danes živita skupaj s fantom. Je psiholog in magister španščine. Ima pa izredno zabaven Twitter račun, ki vsakomor polepša dan. Juan, najprej bi prosil za pojasnilo, lepo pozdravljen, najprej bi prosil za pojasnilo, odkot ta nadimek Bogi Španec. Pozdravljeni. Pač, ko sem začel slovensko se učiti, ne, pa sem razložil prijateljem, kako je to težko slovensko, pa te nerodne situacije, ko na začetku učenje jezika pač hočeš preizkušaš svoje znanje in padeš v nerazumljivost. Ja sem to hotel razložiti. Velikokrat pa oni so mi rekli, aj, kako si bogi, ta španec, nič ne razume, kak je to nerodno, pa jaz pa, ta bogi španec, bogi španec. Velikokrat so to mi rekli, pa na koncu sem rekel, kaj pa če naredim en Twitter pa z podimek Bogi Španec. Zakaj pa ne? Ampak to jamranje je v bistvu nam ni tako strašno tuje, v bistvu v, recimo tam, kjer živiš, torej pri nas v Sloveniji oziroma na Štajerskem. Kak mislite, da sem jamrjal? V bistvu, bogi, ne, tudi mi zase v bistvu mislimo na ta način, to zelo radi uporabljamo, tudi se pritužujemo in tako naprej. Pač zanimivo je bilo, pa so se zmejali, jaz tudi, mislim, na začetku, ko so te nerodne situacije, nisem se zasmejal, ko sem potem pa razložil, sem ugotovil, da je zanimivo. No drugače pa, zakaj ste se pa odločili za Erasmus v Mariboru, oziroma sploh za Slovenijo? Nimam neke pametne in zanimive zgodbe o tem, da bi, ne vem, da bi vedel, kje je Slovenija in potem zaradi tega sem prišel v Slovenijo pa nekaj takega. Leta 2011 je Univerza v Malagi ponudila novo možnost, in ta možnost je bila Maribor. Jaz sem to videl, ok, Maribor, zanimivo ime, ker se pravi, čujem, nisem vedel ni kje je Maribor, niti kje je Slovenija. Zdaj pa vem. Ime se začne z Mar, ne, isto kot Marbella, pa jaz sem bil tak, 20 let star sem bil, pa sem rekel, ok, sigurno je tam fajn. Pa mislim, sem imel prav na koncu. Zaljubili ste se v Štajerce in Maribor. Pravite tudi, da so Štajerci v marsičem podobni Špancem, ker so tako glasni. Kaj pa pogrešate v Mariboru? Nekje pišete, da pogrešate ljudi na ulici in tako naprej v bistvu. Ja, včasih ne vem niti, kaj pogrešam od Španije, ker sem že tukaj 5 let, ne, živim, da se sem odločil, da bom živel v Sloveniji in ne vem, če imam čas za pogrešati, ker grem velikokrat v Španijo, vsako poletje grem 2 meseca, za Božič tudi grem v Španijo, celo za veliko noč. Potem pa ne vem, če res kaj pogrešam. Mogoče družina, mislim, moja družina, prijatelji, kultura, pa ne bi rekel, da pogrešam špansko kulturo, ker imam špansko kulturo vedno, ko grem vsako poletje, ne? Potem pa imam moja doza Španije. Ampak kakšne pa so te razlike? Vseeno najverjetneje so neke razlike med Slovenci pa Španci. So. Zdaj pa ne vem, če res opazujem,
kakšen so razlike, ampak se spomnim, da na začetku, mislim, pred pač korone pa to, socialna distanca. Mm-hmm. Mi Španci rad dotikamo sogovorcem, ne? Pa govorimo glasno, saj tudi Štajerci tudi glasno govori, to mi všeč. Ne vem, gledamo v na oči, vi pa mogoče ste bolj zadržani, ne vem, kak bi rekel. Da, na začetku se spomnim, da mi je bilo čudno, ko govorim ne vem, s prijateljem, pa ne gleda v oči, ali gleda in potem pa tak, in potem gleda spet. Mi pa smo bolj intenzivni, se mi zdi, Španci, da smo vedno tak, da gledamo v oči. Ne vem, mogoče to. Ja, ampak nekje sem zapisal tudi, da se pogovarjamo Štajerci, oziroma, jaz sem tudi Štajerc, ne, ampak da se pogovarjamo o drugih stvareh, kot se pravzaprav Španci. Španci radi govorite, ampak o vsem. Ja, mi rad govorimo tudi o politiki, mi smo zelo, kako bi rekel, političani, ne vem, kako bi rekel to. Politične živali, ok. Ja, to, zon politikon. Ja. Mi smo, govorimo vse, kaj hočeš, ampak Slovenci mogoče pa so samo moji prijatelji. Ne govorijo tako pogosto o politiki. Jaz sem zelo intenzivna oseba in tudi rad govorimo o filozofiji pa vse stvari. Moji prijatelji tudi se zgodi, da oni so večina zdravniki, ki govorijo o pač zdravstvo. Zdravstvo, ja. Jaz pa na začetku je zanimivo, ampak o tem, ko govorijo pol ure ali eno uro o tem, meni je dolgočasno. In ja, zaradi, ne vem, ampak ja, so nekateri razlike. Tak. Ja. No, ampak, ko si zdaj ravno omenil to korono, ne, v bistvu se najverjetne tudi na različne načine z njo soočamo. Pri nas to, da ni toliko socialne distance, oziroma da jo že itak vzdržujemo drugače, nam je najverjetne omogočila malo drugačno soočanje z to krizo in kot je bilo pravzaprav v Španiji, kjer je bilo zelo hudo. Uh-huh. Najverjetne ima stik s svojimi starši, tako da, oziroma svojo družino, tako da a je tle kakšna velika razlika, glede na to, kar ti pripovedujejo? Ja, je. Tukaj imamo zdaj v Sloveniji bolj svobodno sistem, kjer lahko hodimo, pa jaz sem v Mariboru, imam Pohorje, pa lahko sprehodim, pa vsak dan se slikam, pa pošljem to mamo. Ona, moja mama, ata pa sestra so v istem prostoru, lahko grejo na kupovanje in to je to. Ne smejo iti na sprehod, oni živijo 10 metrov od morje, mislim peš, in niti tega. Lahko vidiš iz okne, ampak to je to. In je bolj strogo, je bolj strogo. In to se čuti že, ker so že 40 let dni doma, ne? In že pa se skregajo, se smešajo v glavi, bi rekli. Ja, si znam predstavljati, da je to je temo tako. Ampak najverjetneje je temo tudi tako, saj jaz si to znam razlagati, ker mi smo bolj navajeni ubogati, torej spoštovati neka pravila, če jih pač oblast postavi. Ne? Domnevam, da ta mediteranski tip ni toliko discipliniran. Če bi na tak način bila pravila kot pri nas, a bi Španci to spoštovali? Ne, jaz mislim, da se opravičujem Španci, ampak mislim, da ne bi to držali.
Saj ta, vedno govorimo o Španci, ta temperament pa to, ampak zdaj moram reči, da res to držimo, ne, ta kvarantena v Španiji. Tudi zato, ker če ne držiš, potem pa dobiš kazen. Pa so zelo visoke. Mm. Ampak ja, če bi bili bolj kot v Sloveniji, mi bi bil vsak dan na ulici. Lej, zdaj, da se vrnemo nazaj k tvojemu učenju slovenščine. Ne? Na Twitterju imaš zelo veliko anekdot, kako si se učil slovenščino, pa včeraj si mi nekaj tudi povedal, v bistvu, da si začel kot natakarica skozi to, pravzaprav bil se moral naučiti. Kaj vam je v slovenščini najtežje, poleg sklanjatev? Dobro, poleg sklanjatev? Se vidi, da ne, tega pa še vedno imam problem, pa mislim, da bom vedno, tudi če bom živel v Sloveniji, celo življenje bom vedno imel problem s sklanjatvami. In druga stvar mogoče pa je fonetika. Ker vi imate ž, ne obstaja po špansko ž, z, c, š, v ne obstaja po špansko. In potem pa so nekateri besede, ki imajo vse te foneme, ne vem, kako se reče po slovensko, zvoki, ja. Kot je železniška. In to jaz sem moral vaditi pred ogledalom, da bi rekel pravilno železniška, ker ima ž, z pa š, ne, skupaj. To je bilo grozno na začetku. Na začetku nisem rekel niti železnička postaja, ampak vlak postaja, ker je lažje. Ja. Fonetika potem. Fonetika. Ampak, koliko vem se, zdaj poleg, zdaj so ti postali pa slovanski jeziki vseeno ljubi. Se uči še kaj drugega razlovenšče. Ja, poščina. Poščina. Ker imam prijatelji iz Poljske, pa mislim, se učim. Ko nimam nič drugega za delat, pa mi je dolgočasno, imam Duolingo aplikacija in tam pa vadim poščino. Tudi imam učence iz Poljske, pa nadaljavo počujem. To je bilo že pred korone nadaljavo. In te učence samo govorijo ali špansko in zelo, mislim, nivo A1, A2. In jaz moram tudi govoriti malo poščino, da ne vem, včasih, ko se ne razumem, včasih niti angleščine ne govorijo. Potem moram polsko malo govoriti. Zdaj pa, če obratno vprašanje postavim, ne? Kaj pa je, ker pa poučuješ španščino, kaj je pa Slovenca najtežje v španskem jeziku? Kje imajo največ težav? Seveda, če moji učenci bojo to gledali, so že odgovarjali to vprašanje. Časi. Časi. Mi imamo 13 časov po špansko. Vi pa imate 3 ali 4, ne? Potem pa, ko razložiš Slovencev, da mi imamo 13 časov, oni so pa, kako to 13 časov? Pa glede to, da imamo 13 časov, nismo točni. Dobudimo. Ja, ampak to je neka splošna tradicija, da se mičken zamuja, ne? Ja. Kolik se v Španiji zamuja, normalno? Do pol ure, lahko. Bi bil bupal, pol ure bi bupal, 15 minut še, ampak pol ure pa mislite, da bi bupal. Ne, vi pa včasih še prej začnete, če je ob 11 se vidimo, potem pa 10 minut do 11 moram že biti v učilnici, naprimer. Si pa zelo strog do sebe, pa ne vem kako, v bistvu, jaz sem tudi učil, ne? Ampak pri meni je bilo vedno akademskih 15, kaj pomeni 15, če se začne, ni teorije, da bi se prej začelo. Uh-huh. Ampak dobro. Zdaj pa, mogoče še malo teh primerjav. Zdaj,
pred kratkim so bile velikonočni prazniki, pa jih na nek način proslavljamo in zdaj pred nami so prvomajski. Velikonočni potica, hren, jajca, šunka, pač posebne jedi. Za bistvu, te prvomajski pa predvsem kres, včasih tudi mlaj. Zdaj, kako je za temi prazniki v Španiji? Zelo različno, bi rekel. Ker mi, mislim, bom govoril o Andaluziji, ker tudi je različno notri v Španiji. V Andaluziji imamo te, ne vem kako se reče po slovensko, troni. Tron, to da nosimo neke kipe, nosijo, jaz ne. Pa je to je cel teden. Se pravi, to je zgodba, svetopismo in tako dalje. Jemo, ne jemo hrena, ne ostaja, hren ne ostaja v Španiji, sploh ne vemo, kaj je hren. In po velikonočni ponedeljek ni praznik. Je praznik četrtek pa petek. Okay. Ne vem, kako se reče to po slovensko. Sveti četrtek? Veliki četrtek, veliki petek, četrtek. Velika sobota, velika nedelja. Tako. Potem pa velikonočni ponedeljek. To. Ja. In v Sloveniji pa mi je všeč, da imate hren. Ne? Jaz sem oboževalec hrena. Jaz bi jedel hren vsak dan, tudi ko ni veliko noč. Jaz jem hren na toast, dam hren, pa jem. Šunka pa to ne jem, ker ne jem živali. Pa je tega tradicija pa ne, saj moja tašča kuha vse tradicionalno, jaz pa tega ne jem, samo hren. Ok, zdaj sem tu govorila o tem, o velikonočnem. Kaj pa 1. maj, se tam tudi praznuje 1. maj? So kakšni kresovi, kakšno zborovanja, se delovci dobijo? Pač praznik je, ne gremo delati. Ampak ne vem točno, kaj delamo. Če delamo kaj posebnega. Ne. Ja, običajno pri nas so bile, so te zadeve, v bistvu kurijo se kresovi, ja, letos ne, ker bo korona, postavi se mlaj zraven. Recimo, običajno je za 1. maja potem tudi prvomajska budnica, kar pomeni igra pleh muska, torej in to v vsakem kraju praktično. Ne? Mm-hmm. Je tak to vrstna budnica, da veš, da nekako, da je 1. maj in najverjetno je tudi iz prejšnjega sistema, ker je bil bolj poudarjen, v bistvu je tudi ta tradicija, da ni samo 1. maj, ampak je tudi 2. maj, v bistvu prost dan. Zatega imamo tiste, bom rekel tako, dolge počitnice, zdaj le od dneva do konca tega. Je ta teden tisto je. Naslednji teden načeloma bi mogel biti počitniški teden. Za tiste, ki si to lahko privoščijo. Zdaj najverjetneje za večino ne bo pomenil velike razlike, če se mora držati zadev. Drugač pa ja. Jaz pa delam ta 1. maj, jaz delam, ker z učenci smo pač se zmenili, da vsak dan je isto. Potem pa bomo pač od doma delamo in to je to. Nadaljamo. Ja, zdaj prihajate iz Mirabele, ki je ena najslavnejših destinacij elitnega turizma na svetu. Zdaj, gospodarske dejavnosti, ki so neposredno ali posredno povezane s turizmom, pa po nekaterih podatkih predstavljajo kar 60% vseh zaposlitev. Kako se pa prebivalci Mirabele danes soočajo z aktualnimi razmerami oziroma kako se zdaj soočajo in kako sploh vidijo prihodnost? Ja, kako se bodo soočali, ker vse, v Marbeji je vse okoli turizmu in nimamo druge industrije pa nekaj takega. Za enkrat je veliko odpuščanja, ne vem, če se tak reče po slovensko. Ja, se. Da so zaposleni dobilo odpovedi in naprimer moj ata je delal v tiskarni ja. In
oni so delali za restauracije, za hoteli, pa vse, da je povezano s turizmom. Zdaj pa so zaprli in ne vedo, kdaj bojo odprli nazaj. Se pravi, situacija je huda. Pa država, bo država kaj pomagala? Ja, ja, država pa do zdaj je rekla, da bo pomagala. Ne vem točno, kak so razmerje, ampak vem, da bojo pomagali. Pa tudi te SP, pa to je malo katastrofa. Mislim, ne mala katastrofa, velika. Ja, to je. Mislim, sploh tam, kjer je turizem, ne? Ker tudi pri nas je turizma manj, ne? Na splošno ga je manj, tudi celi državi nekje 12%, ampak potem, ko se delovna mesta okoli tega še nabirajo, ne? Posredno povezana, pa pride tudi nekje do 20. In ta del bo najtežje oživeti. Ja, pa poletje, da razumemo, kak je ta, to veliko turizmo v Marvedi se, kako se reče, prebivalci Marvedje, ja. Je trikrat večje čez poletje. To in letos si praktično ne morajo pričakovati skoraj, da ne? Ja. Ja, tako da da sva še kaj pravzaprav pozabila, v bistvu. Da sva rekla, da bova povedala. Ne vem, ne. Mislim, da ne. Mislim, da ne, ne. Juan, najlepša hvala za vaš odziv in sproščen pogovor. Mislim, v koncu teta prav paše malo videti tudi te razlike in v bistvu neko povezavo, ki je mogoče na ta tradicionalni način niti ne najdemo tako preprosto. Mi se radi učimo seveda tudi tujih jezikov in smo navdušeni, če kdorkoli spregovori kakšnokoli besedo v slovenščini. To je v redu. Da nismo taki perfekcionisti kot kaki Francozi, ker pri Francozih, če pa ne znaš fantastično, potem si rajše tiho. Torej hvala ti za pogovor. Hvala vam. Vsem želim lep konec tedna in vas vabim, da ostanemo skupaj doma tudi naslednji teden. Na praznik v ponedeljek bomo predvajali posnetek intervjuja s prvoborcem Francom Severjem Franto, v sredo pa pogovor z gospo Živo Lopatič, vodjo pravične trgovine Tri muhe. Lep konec tedna in čestitke ob dnevu upora proti okupatorju.